Ho. V prejšnjem videu, link v opisu, sem vam rekel, da mi napišete najbolj bedno stvar, ki ste jo naredili v zadnjem letu. In odziv je bil... precejšen. Ni bilo lahko izbrati zmagovalca, ker je bilo kar par kvalitetnih tekmovalcev in tudi par tisoč obupnih. Tako da najboljše, da gremo kar pogledat, kakšne stvari so se mojim ljubim gledalcem dogajale čez leto. Najbolj bedna stvar, mogoče to, da sem se zaljubila v mojega sošolca in potem ugotovila, da je gej in se s tem osramotila pred celim razredom. Zakaj? Kaj je sramotnega na temu, da ti je všeč najlepše oblečen tip v razredu? Dal odpoved v službi, čeprav sem imel zagotovljeno delovno mesto do penzije tam in mi ni bilo treba nič kaj posebnega delati. Pa tudi plača ni bila slaba. Dej, če si enkrat uspel po vezah prijeti v javni sektor, ti bo sigurno še drugič ratalo. Bedna stvar v letu 2019, da nisem mlajšega brata na gobec. Še je čas. Potegnil sem sošolcu gate dol. Dobro, dokler mu nisi rabil še kaj drugega dol potegniti, ni toliko kriza. Najbolj bedno je, ker ne bom nič dobil. Nagradne igre mi ne ležijo v krvi. Ti ne ležijo v krvi? Brez zamere, ampak slovnica niti. Skočil sem doma iz strehe, ko so mi frendi rekli, da si ne upam, pa sem si zlomil eno roko pa obe nogi. Po, sem pa še mogel iti na operacijo. Kaj to, zaradi nog ali so ti kolegi še rekli, da si ne upaš spremeniti spola? Bedna stvar 2019. Proti koncu šolskega leta sem sošolci šel izziv in valjda jaz sem ga tudi zgubil. Zato sem se mogel z skirco peljati čez otok, pa se je potem sprednja guma zataknila, pa sem zletel čez skiro, pa si zbil sprednja dva zoba. Pol sem mogel iti še k doktoru, pa sem se zlagal, da sem po stopnicah padel, ampak so jih že prej sošolci povedli. No, če nič drugega, so glede na odraslost izziva vsaj zobi bili verjetno še mlečni. Nisem naročil nobene majice Marko Žerjal za smešne majice.si. Še je čas! Stara mama je postavila smrekica, pa sem jo še enkrat podrl. Naj bo stari mami, da jo malo vrne v mladost. Ena foksa na šoli ima vzdevk kavka. Foksa za gefe vpraša, kje lahko najdemo kavko, itak ptiča. In slučajno sem frendu mal preveč na glas rekel na hodniku. In evo ga, opomin pride tok hiter, kad Marko dobi beden komentar. Če bi jaz delal na tej šoli, bi si ti sigurno postavil v vran. Otrokom prvega razreda sem rekel pred učiteljico, otroci, ne drogirajte se. Ja, to je res bedno. Veš, kako bo zdaj malim dolgčas brez drog v šoli? Šel sem z vlakom po Sloveniji. Po celi Sloveniji s slovenskimi železnicami. Bravo, nisem vedel, da to lahko narediš v enem samem letu. Jaz sem bruhal na prijatelja, ki se je poscal v hlače isti trenutek. Hashtag perfect timing. Ja, mislim, da sem bil na tej žurki. Novo leto v 2019 sem preživel v psihiatrični bolnišnici Idrija. Polet je tudi in evo me nazaj tle. Poznaš mogoče Papiča? Bedna stvar v letu 2019. Porabila dva lista samo zato, da sem vadila moj podpis, če bi slučajno postala znana. Okej, ta je malo cringy. Ampak glej, boljše biti pripravljeni, kot se folku podpisovati, kot da si še vedno v osnovni šoli. Seveda, ena moja najbolj bednih stvari je, da sem se slikal z enim mojim sošolcem, ki rad poje za vsak slučaj, če bo rad uslaven. Wow, mladina te stvari res načrtuje vnaprej. Lastnega otroka sem dal krstiti v cerkev. Še vedno dosti boljše, kot če bi dal tujega. Sodelujem v igri. Ja, škoda samo, da je to moj YouTube kanal in ne tvoja osnovna šola, da bi folk dobival nagrade kar za sodelovanje. Najbolj bedna stvar, še vedno nismo prehiteli Afne. Kdo je ta smo? Jaz vidim tukaj samo mene in malo plesni dol v kotu. Plesen? Si to ti komentirala? Moj bog, dej si še subscribe-aj, mogoče pa jo zares prehitimo. Najbolj bedna stvar, kar sem jih naredil, je, da sem vsak dan zvonil enemu človeku, sam ker se piše Damjan. T,
to v letu 2019. Ja, sem kar sklepal, da v letu 2019. Mislim, dosti prej itak ne bi mogel, ker verjetno še nisi bil rojen. Upam, da ne boš umrl od krinža, ko bereš te komentarje. Ne, sej ne, sej so ful dobri. Najbolj bedna stvar je, da berem bedne komentarje devetletnikov. Ne, zakaj tako rečeš? Jaz jih prav rade volje berem. Dva dni pred najpomembnejšo mednarodno tekmo v sezoni sem si prerezal palec z olfa nožem, ko sem popravljal baterijo od vrtalnika. Ja, to pa si se res bedno ponesrečil. Sploh, če je bilo tekmovanje v avtoštopu. Najbolj bedna stvar 2019. Jaz sem 11 in sem šla s prijatelji, sosedi na fešto. In pol smo začeli hoditi k meni domov. In pol je prišel tata in sem ga fasala. Drugič, napiši rajši sem jih fasala, ker tako zveni, kot da je to bolj neki za policijo, kot za giveaway. Drkala sem, fantu. Najbolj bedna stvar. Pustil neki random šjori, da mi drka tiča. Če je bilo obem bedno, zakaj niste nehali? Najbolj bedna stvar, ki se mi je zgodila letos je, da zaključujem faks in ne vem, če bom dobila službo. Cene fletov so astronomske, zato se ne morem odseliti od doma. Bencin je tok drag, da mislim, da bom kmalo mogla pešačiti 30 km do faksa. A ja, pa zadnje leto imam študentske bone. Dost bedno, imam dost materijala tudi za part 2. Okej, ta je malo bedna, ampak ni dovolj unikatna. Ne more zmagati giveawaya kar cel FDV. Da sem pred enim, ki je bil zaljubljen vame, poskušala izpasti neumna, da ne bi bil več, in govorila pol besed narobe. Naprimer, umobolnica, humobolnica, deževnik, debelnik. Kaj ženske mislijo, da bo tipa odbilo? Kot da gledamo okoli po ulici, wow, una ima ful hudo izobrazbo. Če ti tip ni všeč in bi se grada znebila, je ful enostavno. Ti mu samo začni razlagati, kako bi si res želela čim prej družino. Najbolj bedna stvar v 2019. Sošolcu so, ki je hodil na tablo, padli kondomi iz žepa. Naslednjo uro je bil pa tudi vprašan, pa so mu iz žepa padli čiki. Zgleda je res, kar pravijo, da po seksu paše enega prižgat. Ne vem, jaz ne bi vedel, ker nisem še nikoli... kadil. Najbolj bedna stvar, ki sem jo v tem letu naredila, je, da sem sestri stisnila zobno pasto v hlače. Pol je prišla mami in hotla, da naj celo pasto spravim nazaj v tisto stvar, v kjer je pač pasta. V tubo. In nimam pojma, kak se temu reče. Tuba se reče, kako tega ne veš? Imaš ti slučajno kakšno stročnico za priimek? In nisem je spravila nazaj. Ja, valjda ne, sej ne moreš. Obstaja celo rek toothpaste is out of the tube, ker je splošno znano, da je nemogoče spraviti nazaj noter. Mami mi je dala kazen in pol sem bila tok jezna, da sem še njej stisnila zobno pasto na polšter. Ne vem, kak se temu prav reče. Ne, polšter je cool. In pol je bila še bolj jezna, pa me je poslala na balkon, da bi se ohladila. Ampak mislim, da bi to bolj rabila ona, kaj jaz. Nočeš videti, koliko je bila jezna. Si jo komod predstavljam. In na konc sem priživela. Škoda. Punca, ne rabiš toliko stiskati te pike, sej ni zobna pasta. In zaradi tega nam je zmanjkalo zobne paste, jaz sem mogla tisto pasto čistiti stran, pa imela sem hišni pripor. Bila sem brez telefona kak mesec, pa nisem smela gledati veja. Sporočilo tega je... Nimam pojma, in to je pač glupa stvar, ena izmed glupih in bednih stvari, ki sem jih naredila. Te stvari pa ni mal. In zdaj ne vem, kaj napisati. Napisala si dovolj. Pej se rajši upraviči družini, pa malo se umiri glede teh pripomočkov za ustno higieno. Najbolj glupa stvar v letu 2019? Za foro sem kupil vibrator na Wishu. Ja, za foro, valjda. Tudi ko si se vse dogorje, bilo čisto ironično, ne? Najbolj bedna stvar je, da sedim na stolu iz plastike in ne na uvičeru. Ne, najbolj bedna stvar je, da bo tako tudi ostalo. Razen, če ga kupiš z mojo kodo Marko Z za 15% popusta na uvičer.com. Najbolj bedna stvar v letu 2019 je, da sem cel dan poslušal Za božič smo doma.
Misliš mogoče najbolj carska? Najbolj bedna stvar v zadnjem letu. Še vedno sem mislil, da bom nekega dne postal dober komik. Miha Pleskovič, dame in gospodje, iz videa najbolj beden slovenski komik. Evo, lahko se naučite nekaj od njega. Moreš ustrajati v življenju, tudi če na tabo že cel svet obupal. Najbolj bedna stvar, ki sem jo naredil v 2019. Naredil sem video o goreči tovarni Fragmat. Okej, to je res malo pritegnjeno. Tam gorijo katranske izolacije in vi to kar lepo gledate in vdihavate. Malo spominje na tisti del iz Černobil, kjer oni tam stojijo na mostu in gledajo lepe barve, medtem ko na njih pada radioaktiven pepel. Genialno! Bedna stvar 2019. Razbil sem šipo na avtu od mojega frenda in sem rekel, da bi on zdaj ne sme igrati igrc do novega leta. Čaki, tvoj frend je dovolj star, da ima avto, ampak ne dovolj star, da se lahko sam odloči, kdaj bo igral igrice. Na kakšnemu avtu si mu razbil šipo? Unemu na pedale? Najbolj bedna stvar v letu 2019. Ustrašil sem se, da bom očka, ker moja punca nima že 3 mesece menstruacije. Potem sem se spomnil, da je stara 9. A so taki komentarji res primerni v božičnem času? Just. Maša, peva se za joške šlatat. Maša, sem ne pred učitli. Just. Pa peva pred učitli. Greva midve to delat pred učitli. Učiteljca, Maša pa Pija, ukrep boste dobile in ja. Ja, ker je bila učiteljca. Če bi bil učitelj, bi bil dosti bolj razumevajoč. On ne bi poslal ven iz razreda vas, ampak ostale učence. Bedno. Mojega frenda smo zaprli v hladilnik, da bi videli, če se luč ugasne. Nismo ga mogli dobiti ven, zato smo poklicali gasilce. 1 uro in pol so ga ven tišali. A ja, rezultat? Ja, luč se ugasne. No, nekaj pa smo se le naučili. Da ima tvoj glup frend malo neumne kolege. Alo, folk, imamo telefone. Daš snemati in v hladilnik, rešeno. Rojstni dan imam na isti dan kot Adolf Hitler, praznoval sem ga v Nemčiji. Upam saj, da ste ljudem razložili, na koga nazdravljate. Pol, imeli smo tudi nekaj ljudi z najlažjimi težavami na svetu. No, danes sem šla v šolo in bila sem ful zaspana, pač komaj sem se zavedala, kaj delam. In ko sem prišla v šolo, sem šla na WC, bila je ura okoli 8 in dojela sem, da je bil moj pulover narobe obrnjen. Napis je bil na mojem hrbtu, tako sem se osramotila. Če je to, da si si narobe oblekla pulover, najslabša stvar, ki se ti je zgodila v celem letu, imaš popolno življenje. Za novo leto sem namesto, da bi šel s prijatelji žurat, sem ostal doma in igral igrice in jedel nutello. In to je bedno. Meni to zveni kot kvalitetno preživet večer. S profesorjem od kemije smo pili vino. In? Kaj, tebi je bolj všeč um od biologije? Najbolj bedna stvar, ki se mi je zgodila, je to, da ko je učiteljica, ko je bila zelo seksi in se pogovarjala z mano, ker sem pač nekaj naredil, cel cajt, ko se je ona pogovarjala z mano, gledal v joške. Najbolj bedno je bilo to. Kaj si pol delal čez ostalo leto, sedel v žiriji za Miss Topless 2019? Potem, eni so te moje primere vzeli kot navodilo, kaj morajo napisati, kar je povzročilo rahlo pomankanje originalnosti. Najbolj bedna stvar v letu 2019 je bila, ko sem 5-letni sestrični povedal, da v resnici Božiček ne obstaja in ona se je jokala 1 uro. Čeprav po drugi strani je to nekako nivo samostojnega razmišljanja, ki bi ga pričakoval od nekoga, ki je šel čez naš šolski sistem. Pa očitno ima 3/4 folka, ki me gleda težave z inkontinenco. Najbolj bedna stvar. Med predstavo sem se polulal. Ne skrbi. Na mojih nastopih se to ves čas dogaja. Kdaj je celo publiki? Pol ful jih je bilo, rodil sem se, ali pa moj life je beden. Najbolj bedna stvar, moj life. Dej, ne morete reči, da je v zadnjem letu bila najbolj bedna stvar vaš life. To je bedno vsako leto.
In daleč največ komentarjev je bila neka vrsta foren name. Najbolj bedna stvar, ki sem jo naredil v letu 2019, je, da sem plačal 7 evrov za ogled tvojega stand-up nastopa. Kar cenim, ampak vas je bilo toliko, da noben ni bil dovolj edinstven za zmago. Najbolj bedna stvar v mojem letu je, da sem si ogledal tvoj video, pa hvala za nagrado, nimam konkurence. Ja, imaš? Na stotine otrok, ki so napisali identično stvar kot ti in si mislili, da so originalni. Okej, vem, kaj si mislite. To so bili ljudje, ki niso zmagali. Nam lahko poveš, kdo pa je zmagal ta giveaway? Ne! Res ne morem, ker se ne znam odločiti med top dvemi finalisti. Eden je ta. Najbolj bedna stvar? Fotru sem iskal punco, ko sta se starša ločila, pa sem najdu eno, da sta se dobila. Ženska je bila tip. Ta je res lepa. Prisrčna, smešna in napisana kratko in jedrnato. Pa pusti še lih dovolj prostora za ugibanje, da ostane smešno še naprej. Recimo, kaj pol, ko se je izkazalo, da je tip, je rekel šok, o moj bog. In zbežal? Ali je zdaj pri vas doma ena taka Luka ima dva očka situacija? Res bi mu rad dal za nagrado te slušalke, čeprav njegov oče deluje, kot da bi bolj rabil eno miško. Ampak pol je pa še ta fant. Najbolj bedna stvar, ki sem jo naredil, je to, da sem se javno izpostavil, da smrdim po mehčalcu. To je dejansko ta tip, ki je bil po novicah. In so me že prebrali komentarje, da smrdim, da zaradi mene učitelji se pritožujejo, da cel razred smrdi in podobne fora. A kar je najbolj neverjetno, fantov von, ki je zmotil učitelja, je bil von po mehčalcu za perilo. Zgodba od tega tipa je bila povsod in še zdaj mi ni jasno, kaj se je sploh zgodilo tukaj. Kakšen von sploh ima mehčalec in kaj je bilo res treba tega tipa vlačiti po vseh televizijah in govoriti, da ga folk zajebava, da smrdi. Res ne vem, če si bo kdo drug, ki to gleda, leto 2019 zapomnil bolj kot ta fant. Ne vem za vas, ampak meni je ta zgodba o mehčalcu omehčala tudi srce. In sem se odločil, da ne obdarujem samo enega, ampak oba finalista tega tekmovanja. Mislim, ne jaz, moj sponsor, Uwe Gier. Tako da, dragi kolegi iz Uwe Gier, če to gledate, presenečenje. Za vse, ki niste zmagali, pa vseeno hvala za sodelovanje. In če si kakšno od njihovih stvari želite, jih lahko še vedno dobite na njihovi strani uwegier.si z mojo kodo MARKOZ za 15% popusta. Res imajo carske stvari, mislim, odkar jih imam, je moja miza lepše okrašena kot moja božična jelka. In to je to. Zmagovalci mi pišite na Facebook ali pa na Instagram, da vem kam poslati stvari, ostali pa lajkajte ta video in se naročite na moj kanal, tako kot plesen. Ajde, vesele praznike!